Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Tokratna oddaja bo namenjena preudarnemu ravnanju z odpadki. Direktor uprave Kostak Miljenko Muha se je v Kulturnem domu Krško na Posavskem razvojnem forumu 8. junija pogovarjal s Petrom Franklom, direktorjem in glavnim urednikom časnika Finance. Obravnavala sta teme ločevanja in obdelave odpadkov. Poglejmo. Gospodom Muho se bova pogovarjala predvsem o prihodnosti. Kaj se bo dogajalo? Predtem pa prosim gospoda Muho, da podjetje, ki ga vodi gospod Muha, seveda vsi poznate, pa kljub temu 2-3 minute o podjetju, kakšni fazi je, kaj se zdaj dogaja, kako posluje. To vas gotovo zanima, kajti uradni podatki, čeprav vem, še niso povsem na voljo. Lep pozdrav v mojem imenu. Zboril sem se za ta 3 minute reklame, pa recimo tudi nekaj. Se ni bilo tako hudo, no? Ja, dobro. Uspel sem pa. Zdaj, zgodba Kostak je takšna. Enostavno smo se v zadnjih 12 letih maksimalno razvili na različnih področjih. Imamo neke 3 glavna področja, na kateri delujemo. Eno je obdelava odpadkov, druga so gradbene storitve in tretje je, imenujem komunala, storitve, katere damo v okviru svojega sodelovanja z nuklearko in ki se lahko pohvalim, da smo najstarejši podizvajalec za potrebe nuklearke in delamo nekje od 79. ali 80. leta za potrebe nuklearke, prednje še ona sploh začela delati. Trenutno nas je v skupini Kostak zaposleno 682, na samem Kostaku 565. Lansko leto smo naredili skupnega prometa na nivoju skupine, če izločimo medsebojne promete, 116 milijonov, sam Kostak 98 milijonov, prihodki iz prodaje 105 milijonov na nivoju skupine, 96 milijonov na nivoju samega Kostaka. Podatki so okvirni, nikoli boljše nismo delali, nikoli manjše nismo zaslužili. Tako kot je že povedano na tem področju, je udar energetske krize udaril tudi nas. Da sem vam poenostavim zgodbo, je naslednja stvar. Indeks stroškov električne energije 287. Če smo leto prej plačevali 2 milijona 50 na letnem nivoju elektrike, lansko leto smo plačali 5 milijonov 600, 495 tisoč smo dobili subvencije. Žalostno, da dobro delaš, kvalitetno delaš, se trudiš in odenkrat moraš iskati subvencijo. To je tisto del zgodbe, na katere bomo se verjetno tudi morali usmeriti, ko bomo se pogovarjali o neki prihodnosti. Subvencije so nesprejemljive za normalen razvoj neke družbe, ker subvencije delajo samo popačene slike vseh nas, komu to. Lahko se pohvalimo, da v tem letu planiramo še več, da bomo še boljši. Lansko leto imamo 1 300 000 dobička, zato rečem, da nikoli boljše nismo delali. Če bi tem prišteli 3 milijona, koliko smo več dali za elektriko, pa da tudi odštejemo za neko 30% rast, tega bi bilo skoraj 4 milijona dobička našega, kar smo naredili. Nažalost je nekje druge končalo na piedestalu, ne vemo česa, ker še danes nismo ugotovili, zakaj je ta kriza sploh bila potrebna. In ne mi govoriti o Ukrajini, ker je krizo začela decembra 2021, ko v Ukrajini noben še sanja ni. Tako da je to malo megle. Ukrajina ponavadi je kriv za vse na tem svetu, ampak sigurno, da ni za vse kriva. Ne bom se spuščal v to in ni moje pooblastilo, da o tem govorim, niti imam premalo o tem vem, ampak nerazumno mi je, da podpišem pogodbo, katera je takrat bila na mizi, ko je 6-kratnik proizvodne cene za ceno električne energije, na koncu smo plačali 10-kratnik, 12-kratnik. Ne, 20-kratnik proizvodne cene. To je ena od stvari, katere nas dejansko bremeni pri tem. Kar smo naredili, je ogromno problemov, katere vsi skupaj imamo in nikoli se jih nočemo rešiti, ker vedno imamo neke druge vzvode, kateri nas ustavljajo v nekem razvoju. Gor je beseda razvoj zahteva od nas naprej, da napredujemo. Mi smo si za naslednje leto dali
in pridobili smo gradbeno dovoljenje za novi center za obdelavo odpadkov, največjo za nas investicijo, katero smo predvideli, to je 30-milijonska investicija z starimi, bo najsodobnejši, kot je naša direktorica za sektor za razvoj surovinami rekla, najsodobnejši center za obdelavo odpadkov v Sloveniji. Normalno, da bo najsodobnejši, ker bo v tem letu zgrajen. Ampak bomo naredili nekaj za ta razvoj na ta način, da bomo najbolj razpoložljivo tehnologijo morali uporabiti in to bomo sigurno izpoštovali in da dobimo ustrezno okoljevarstveno dovoljenje, ker presojo vplivov na okolje smo preživeli in je to mala kalvarija, da v 3 letih prideš do gradbenega dovoljenja. To vsi, kateri delate projekte, veste, kako je to težko. Naslednja stvar, s katero se lahko pohvalimo, da smo Kostak je podpisal pogodbo skupaj s svojim podjetjem hčeri na Hrvaškem. Za sedaj največjo pogodbo, katero smo imeli, smo podpisali 31. maja pogodbo za izgradnjo centra za obdelavo odpadkov z odlagališčem v višini 89 milijonov evrov. Pomeni, naši sodelavci bojo morali sprojektirati, zgraditi in dati poskusno delovanje in predati center za obdelavo 4 županij na področju Hrvaške in to moramo oddelati v 3 letih. Ponosen sem na sodelavce, kateri so v teh 10-12 letih iz nekih 300 tisoč evrov letnega prometa na področju odpadkov prišli na 30 milijonov letnega prometa in istočasno postali sposobni projektirati in vzpostavljati tehnološke pogoje, tehnološko zasnovo centrov za obdelavo odpadkov. To so neke najbolj osnove. Drugače pa začeli smo z novimi 91 stanovanji v Ljubljani, kar ni lahko, dobili smo gradbeno dovoljenje in polno drugih različnih projektov. Smo del konzorcija za infrastrukturo za bodoče odlagališče in tak naprej in tak naprej. Gospod Muha, najlepša vam hvala za to seznanitev. Veliko smo v bistvu izvedeli novega. Poznamo vas v Sloveniji, pa tudi verjetno v kraju, predvsem kot komunalno podjetje. V redu, ukvarjate se veliko tudi z gradbeništvom. A bi bilo pravilno reči, da ste vi pravzaprav infrastrukturno podjetje? Tukaj imamo problem, da moj pogled na infrastrukturo je malo širši. Moj pogled na infrastrukturo je vse. Ja, saj. Vse. In mi se ukvarjamo z vsemi, kar nam priložnost je nam dana in smo izkoristili to. Kar se tiče komunalne, neposredne komunalne dejavnosti, tisto, ko mi občanom zaračunavamo, predstavlja 5,6%, 5,7% skupnega prometa. Vse ostalo je ali je del občinskih prihodkov ali pridobimo na trgu. Infrastrukturno to pa izgleda na ta način, da treba nekdo sprejme predpis v Evropi, mi ga prenesemo v našo pravne pogoje poslovanja in potem ugotovimo, da moramo obdelati odpadke, samo nimamo jih kde skuriti. Zakopati jih ne smemo in tam mi nastopimo in ta problem rešujemo. Mi smo lansko leto približno 100 tisoč ton odpeljali zunaj Slovenije, ne, 70 tisoč zunaj Slovenije, nekaj malo znotraj Slovenije in smo na ta način toliko energije kot del neke infrastrukture odpeljali v tujino, dali smo jim kalorije in še denar plačali. Povejte mi sledeče. Vsi si prizadevamo, tako od industrije, drugih podjetij, storitvenih, kot tudi prebivalcev, da bi bilo odpadkov manj. Vsi nekaj poskušamo sortirati. Tukaj smo, nekatere številke pričajo o tem, da smo Slovenci zelo uspešni. Ali je o tem kaj haska? Ali bo odpadkov manj, vse skupaj ali več? Kaj menite, vi, ko gledate v prihodnost? Mi smo skupaj z gospodom Leskovarjem, ko dela na tem področju, ko je pa naš direktor komunale, naredili analizo delovanja sistemov gospodarjenja z odpadom, što bi rekli braća Hrvati, ali pa upravljanjem odpadom v Srbiji na teh dva različna trga. Ali pa kot bi rekli braća Slovenci, waste management?
Okay. In smo na ta način pogledali, kje je to. Odpadkov je najmanj tam, kje je stopnja razvoja najnižja. Čim višja je stopnja razvoja, več je odpadkov. Samo svojo obliko spreminja. Spreminja in še enkrat spreminja. Mi smo v enem momentu prišli, ko je nekdo prišel in začel zero waste prodajati. Ja nimam nič proti zero waste. Ja občudujem ljudje, kateri so toliko zagnani, da so sposobni plačevati, iti in vzeti si čas, da to dosežejo, kar mislijo, da treba doseči, da res nobenega odpadka ni. Končni rezultat je na koncu, da odpadkov je še vedno. Več ali manj? Več, vedno je na koncu več. Ker čim več so nam višje plače, čim več si lahko ti privoščimo, čim več delamo, čim večji razvoj je, ker v razvoju ne delamo več 8 ur, pa se popoldne lahko ukvarjamo s svojim delom komposta, pa se ne vem, kaj se skupaj delamo in na ta način nam malo več zmanjšamo količino odpadkov. Mi smo, trenutno smo naredili, da je sistem od 8, 9 do 5, 6, kaj bo je potem? Še več in več porabljamo tisto, ko se kupuje v trgovinah, več je embalaže. Dobro, pa greva trenutek embalaži. Včeraj je bil, ali v teh dneh je bil poskus nečesa, kar smo že videli, pa je spet en poskus. Trgovina v Kranju se je odprla, če se ne motim, je v Kranju, trgovina tako imena brez embalaže. To pomeni, da greš z lončkom v trgovino in tako naprej, da vzameš samo kruh, ne da je zavit, da brez embalaže. A je to manj odpadkov ali več odpadkov? Ali bomo lahko to živeli vsi tako? Kaj bo, a bo to pripomoglo k več delu ali manj delu? In ne nazadnje vas lahko tudi modno vprašam, kakšen je razvoj umetne inteligence na to? Glejte, skrajšano bom odgovoril to. Inteligenca je lahko edino umetna. Glupost je vedno sam naravna. Tako da se zastopimo, o čem govorimo. Na koncu je to vse človek. Umetna inteligenca ponavlja vse, kar smo ljudje naredili in je copy-paste vsega, kar smo naredili. Dajmo se zastopiti sam. Na nek način bojo določeni to zgubili. Kar se tiče pa odpadkov, dajmo si na jasnem. Ja vedno dam en klasičen primer okrog tega. Odrastel sem v družbi, katere je bila, ko smo odrastali, ali pa ne, moji otroci so se rodili leta 85, 90. leta, ko nismo imeli denarja za pampers pelenice. Smo jih prali, smo jih rihtali na novo, jaz sem jih likal, vse sem to delal. Spoštovani gospod Muha, jaz vas moram popraviti. To ni res, da niste imeli denarja, ker jih tudi bilo ni za kupiti tukaj. Pojavljali so se še leta 89 v prvih privatnih trgovinah. Smo švercali iz Avstrije. Ja, to pa je drugo. To pa je drugo. Sam nismo imeli zato, dok ni Ante Markovič rekel 1:1 s šilingom. Dajmo se zgodbe spomniti. Ampak hočem povedati, dajte mi zdaj povedati, ekološki odtis, pustimo CO2 je zgodba za sebe, ko občasno je prodajamo eno, pa drugo, pa tretje, ekološki odtis uporabe klasičnih plenic v odnosu na pampers plenice. Dajte mi ekološki odtis recikliranja pampers plenic. In ko to mi rešite ta problem, moramo se zastopiti. Ne obstaja ena rešitev. Ni samo ena resnica na tem svetu, je ogromno različnih resnic, je odvisno od stopnje razvoja, kaj si lahko privoščimo, do česa pridemo, se bomo vsi skupaj tem prilagajali. Družba pa mora imeti dolgoročno strategijo, da ve, kaj hoče narediti in da se tega na nek način drži dlje, ko pa 1, 2, 3 leta, ne da vsaka 3 leta nekaj spreminjamo. Torej, seveda odpadkov je več, če tudi se trudimo z različnimi trgovinami, ki so brez embalaže. Lepo ste povedali na primeru sodobnih plenic. V redu. Ampak kako gre napredek v to, da bomo brez embalaže ali tako, da bomo imeli tako odlično predelavo teh odpadkov, da bo to manjši ogljični odtis, kar je pravzaprav velik izziv in priložnost za podjetja vaše vrste. Glejte, pri zadevi odpadkov in embalaži je osnovna stvar, da najdemo takšno embalažo, katero bomo lahko reciklirali, poenostavljeno uporabljali, vrnili nazaj v uporabo do določene stopnje. Zadeva
pri tem vračanju nazaj ne more biti, da recimo mi plastenke recikliramo, da istočasno nove plastenke proizvedene iz granulata, ko se pripravlja iz Amerike, je cenejša, kot pa naša, ko je proizvedena iz granulata, ko je recikliran, plus da to, potem imamo problem. Mi delujemo globalno, problemi nastanejo globalno in če po eni strani dovolimo takšne uvoze, noben ni zainteresiran za reciklažo tega istega. Ampak zdaj je to tudi o tem, o kavcijskem sistemu, nekavcijskem sistemu glede plastične embalaže, to je zdaj debata tudi v naši državi. O čem se pravzaprav pogovarjamo in kaj bo in kakšen ima to vpliv na poslovanje tako rekoč vseh podjetij? Zelo poenostavljeno povedati. Kavcijski sistem je modna muha trenutnih ljudi, kateri razmišljajo, kako da dosežejo neke standarde, kateri sami niso proučili, kaj to mora biti. A je to na Hrvaškem, recimo ta hip, ko vidim gospe in gospode, ki grejo v trgovine in potem zbirajo tisto plastiko, plastično embalažo in potem dajo v neke za to namenjene posode v trgovinah. A je to to? Točno to je to. To pomeni kavcijski sistem. Pomeni, da prideš v Lidl, preneseš nazaj tisto plastenko, dobiš neki 7 centov, koliko je predvideno in da bo to tukaj. Bogate družbe imajo problem s kavcijskim sistemom, ker jih ljudje ne spoštujejo. In se začne dogajati nekaj drugega, da bomo spet več ne dobijali v embalaži, ker to je kavcijski sistem, bojo umešane komunalne odpadke vrgli, ker bo se spet nekje druge struktura odpadkov spremenila. Kar se pa tiče embalaže in sortiranja, to pomeni ločenega zbiranja odpadkov, bo se pojavila naslednja stvar. Da do sedaj smo imeli v tej embalaži še vedno en segment uporabnih frakcij, drugo je bilo neuporabno. Je kdo od vas gledal kdaj na televiziji slike kupov embalaže na Voka Snagi Ljubljana? Na televiziji. Ste vi čudovito embalažo tam videli? Niste videli, ste kupe smeti, med katerimi je tudi embalaža. Ker kaj je embalaža? Kam vržete ovitek od bombončka? Kam ga vržete? Formalno embalažo, to je embalaža. Kako se to reciklirati, kako se da? Na koncu bo izpadlo, da bo družba v smislu tisti, ko proizvajajo pijače, da se prikažejo, da so boljši. In nekdo, ko v tem momentu želi prikazati, da je dosegel en cilj, kateri na koncu ga več ne bo mogel doseči, ker bo na drugem koncu odprl novo zgodbo, naredil to, da v embalaži več ne bo uporabnih frakcij. Pol, ker ne bo uporabnih frakcij, bo en zelo veliki segment, tisti, kateri zdaj morajo vložiti denar v embalažni sistem, ga več ne bojo vlagali. Kdo bo pa plačal? Še eno stvar se naučimo. Denar ni v smeteh. Denar je v žepu, to je naš sodelavec rekel, denar je vedno v žepu občana. Vse izhaja, tudi denar za ceste, tudi denar za nuklearko je v žepu občana, nikje drugje ni. In to se moramo enkrat naučiti in vedeti. In vse nove modele, ko vam priporočajo, se zavedajmo, da na nek način se bojo plačali iz žepa občana. Torej, povejte mi lepo, prosim, zaradi jasnosti, ali Hrvati, kar se tiče vračanja embalaže, delajo boljše ali slabše kot mi? Če gledamo sam na nivoju embalaže, so sigurno trenutno boljši, ker imajo takšne socialne in del socialnih problemov rešujejo čez zbiranje te embalaže. To so tisti gospodje, kateri zbirajo pa vlečejo, ko ste jih videli na teh raznoraznih plažah ali ne vem, kje to jemljajo. S tem, da ne pozabiti, da je Hrvaška do zdaj zgradila samo en center. Zdaj mi gradimo, mislim, da je Riko zgradil enega, ni še začel delati, mi bomo gradili in oni bojo vložili še nekje okoli 0,5 milijarde v centre za obdelavo. Mi smo vložili po naših ocenah na Slovenijo 350 do 400 milijonov, in zdaj bomo ugotovili, da te sortirnice več ni potrebno, bomo na nek drug način se delali. Ne govorim za potrebe našega, ker smo ga v hodu spremenili, ker bomo, kar se tiče naša sortirna linija, bo pripravljena, da sortira samo, če bo potrebno, bo sortirala samo to kavcijsko embalažo. Nič drugega.
in bomo iz tega dobili denar. Ampak generalno na nivoju Slovenije zapravili smo toliko denarja, zdaj bomo zapravili, po eni govorijo 40, eni 100 milijonov za korist nečesa, kater bo spet prišel iz žepa občana. Kaj mislite, kdo bo plačal tistih 10 centov ali 7 centov? Boste vi plačali, ko pridete tam, bom ja plačal, ko pridem tam. Kaj pa je bolje za naravo? Za naravo, poglejte, koliko mi objektivno v naravi imamo zdaj smeti. Največji problem so nam generalno smeti iz gradbenih odpadkov, kjer sem se ja naučil, da pred 15 leti smo šli v Avstrijo, ker so takrat imel lastnik, ko je imel centre za obdelavo, in sem ga spraševal, zelo enostavno, dejte mi povedati, kakih prepričate vam gradbene odpadke pripeljajo, pa še plačajo, namest, da vržejo v hosto. Rekel, sploh ni govora o tem. Če ga dobimo, to je kaznivo dejanje. On zgubi obrtno dovoljenje. Koliko obrtnih dovoljenj je zgubljeno v Sloveniji zaradi tega, ker nekdo ni pravilno obravnaval gradbene odpadke. Kosovni odpad, vse komunale v Sloveniji, jaz sem ponosen, da sem komunalec, ker komunalni sektor v Sloveniji čudovito dela, so sposobne prevzeti vse odpadke kosovne zastonj. Da smo kreteni, kateri uničujemo naravo, pa vzmetnico vržemo v gozd, tukaj ni pomoči, ne embalažni sistem, ne ovaj, ni on, noben sistem ne pomaga za ljudi, kateri nimajo odnosa do narave. To se rešuje edino z kaznijo, z urejenostjo, ko mora biti. Ali smo, če poskušava priti do dna, oziroma če poskušava dati neko splošno oceno, ali smo Slovenci dobri v menedžiranju odpadkov? V primerjavi seveda z recimo Avstrijo, Hrvaško, Italijo. Povejte, mi smo, kar se tiče menedžiranja odpadkov, mogoče pri določenih stvari pred Avstrijo in Nemčijo v odnosu na to, kakšen sistem imamo urejeno, kak imamo to. Pri drugih stvari smo zelo slabi, ker ko treba končno rešitev prinesti, potem se pojavijo ogromno pomisleki v smislu tistega sam ne na mojem dvorišču. Tako. In tam nastanejo ogromni problemi. Jaz občudujem eno združbo, ali ne vem, kako bi to imenoval, kar se govorijo, zdaj bojo ustavili eno tovarno, zaradi tega, ker ne bojo tam nič več sežigali. Normalna pot je. To govorite o Salonitu, če se ne motim? Nego kaj. In oni bojo to ustavili, ker je to tak. Čakajte malo. Jaz sem bil na Dunaju, ki v sred Dunaja imajo 2 sežigalnice, pa noben ne umira od raka, pa je Dunaj eno od par mest, ko je najboljše za življenje na tem svetu, ko so ga ocenili, in nobenih problemov nimajo. Je pa res, da je ta sežigalnica zraven ekonomske fakultete, pa so tam, to je na dvorišču ekonomske fakultete, tako rekoč, in tam nimajo tega sindroma. Not in my backyard. Ja, okay. Dobro, recimo. Okay, torej, hočem sam povedati, da komunalna in dobava vode, generalno in vse ostale stvari, ki se nanašajo v Sloveniji, so bistveno na višjem nivoju, kot pa si mi mislimo. Dajte se malo sprehoditi to po Avstriji, po Nemčiji, zunaj avtocest, zunaj teh velikih središč, pa boste videli. In koliko je Slovenija lepša, bolj urejena, bolj bogata in bolj čista. Če pogledava recimo podjetja, industrijo, ali pa recimo, tisti, ki imajo veliko opravka z embalažo, oziroma z vsemi odpadki, ali smo Slovenci tu dobri in ali se bodo podjetja vsa soočila z večjimi ali z manjšimi stroški odstranjevanja, predelave, odstranjevanja vseh teh odpadkov, ki jih proizvajajo. Ena od največjih problemov zadnje 2 leti za Kosta, ki za mene osebno je bilo, ker sem zagovarjal tezo, da ni pošteno, da občan 2-krat plača. Pa govorimo o podjetjih tudi. Pa govorimo o tem, zakaj je nastalo. Zakaj? Ker je konkurenca istočasno zahtevala, da občan 2-krat plača. Da enkrat plača v Lidlu, a drugič, da plača komunalnem podjetju. Moja teorija govori drugače. Govori na tisto, občan enkrat plača in namesto, da se ukvarjamo s tistim, da bojo zniževali se znesek denarja na račun dobička trgovskih podjetij v sistemu za ravnanje z embalažo, ne bo na nekem nivoju, koliko en hofer plačuje v Avstriji, ne plača tudi v Sloveniji, pa boste videli, koliko bo več denarja za reševanje tega in pol bojo komunalna podjetja
dobila denar, da se plača zbiranje embalaže znotraj vsake občine posebej. Torej, več bomo plačevali. Manj. Če bo se to upeljalo če bomo pa šli na kaucijski sistem, bomo več plačali. Dobro. Zapomnite si. Ok. Pejva za trenutek na ceste. K cestam za trenutek, ker se nama počasi čas izteka. Seveda, danes biti v Ljubljani je razmeroma težko biti mobilen. Zato, ker se vse hkrati gradi, potem so prazniki, pa obvoznice in tako naprej, pa zdaj ne mislim govoriti o Ljubljani in o sodelovanju Jankovića z Darsom in tako naprej. Govorim o tem, da je naša slovenska infrastruktura zelo obremenjena, še posebej na nekaterih koncih. Kako bomo reševali ta problem? Ali bo reševal recimo na avtocestah to, da bomo nekako odstavni pas spreminjali v voznega, ali bomo gradili še in v smislu še tega, da ko greš na Koroško ali pa Belo krajino, da imaš velik problem z dostopnostjo. Kar se tiče cest infrastrukture, mi smo s tem letom prevzeli smo novo dejavnost, to pomeni, prevzeli smo gorenje sistem in ravnanje odpadkov za njih, 25 novih sodelavcev zaposlili. Dajte provati iz Krškega pride do Velenja, pa vam jasno, kaj ja mislim o infrastrukturi. To je pokop. Če pa prideš do Schengena ali pa še nazaj, si še nekako iz ja imenujem to naša avtocesta proti Ljubljani, je bila prazna, ni več prazna. Generalno, kot pri vsaki zadevi, nima ali, postaja in. Država, mislim, da generalno se postavljajo problemi tam, ki jih ni potrebno. Če je potrebno zgraditi, kak smo avtoceste zgradili? Kak smo zgradili? Uvedli smo avtocestni Prispevek. Tolar, tak smo ga imenovali. To se vedno naredi. Zadnji smo poslušali ene, ko bi nuklearke gradili z prispevkom. Se rekel, mi smo to že zdavnaj izmislili, ni nam treba nič kopirati Fince. Mi smo že zdavnaj to stvar gradili z nekim skupnim. To je ena stvar. To pomeni, avtoceste treba razširiti in prije do segmenta, če cela Evropa potuje čez Slovenijo, ne vem, zakaj bi samo v Sloveniji morali biti dvopasovnice, vse druge bojo tropasovnice. Torej bodo tropasovnice. Po moje ni rešitve posebej okrbljene. Vi ste strokovnjak tudi za to področje, ali bomo delali iz odstavnih pasov vozne pasove, ali bomo... Širitev. Mora biti širitev, zato treba sprejeti zakonodajo, katera bo rešila, če smo eno Magno, pa ni dober primer, lahko rešili in neke stvari treba reševati s posebno zakonodajo, kjer se stvar reši, ljudem se izplačajo odškodnine, noben ne sme stati, kot je recimo avtocesta nad Trebnjem stala, odškodnine so odškodnine, pa nepomembno odnosno na človeška življenja in uničevanje narave, ko dan stojimo na Ljubljanskem ringu. Dobro, energetika, seveda tudi ta konec je zelo odvisen, predvsem ta konec od proizvodnje energije, tako hidro kot tudi nuklearko in tako naprej. Zdaj imamo na tem koncu, pa pustimo zdaj točno katera pokrajina natančno, ne gre za to, imamo problem tule. In ker je povezan tudi z ideologijo in not in my backyard, ne na mojem dvorišču. Mislim, da tukaj nimamo, ker okolje v Krškem in v Posavju sprejema recimo eno veliko stvar, to je nuklearna elektrarna. Mislim, da nimamo težavo tudi s tistim, ki smo s Kostak sodeloval, pa je bil glavni gradbeni izvajalec za skladišče visoko radioaktivnega odpada odsluženega goriva v nuklearki. To pomeni vse umeščeno v prostor, vse kvalitetno in hitro rešeno. Mi imamo problem v razmišljanju, po katerem jemljemo elektriko kot tržno blago. Elektrika ni tržno blago, je pogoj življenja, skoraj enako kot voda. Dokler to ne bomo dojeli, ne bomo mogli iti naprej. Ampak recimo, govorite o Krškem, vas razumem, da ste tu doma in vse, ampak Mokrice so tako zelo blizu, govorimo o hidroenergiji. O hidroenergiji to reče, mi smo gradili 3 hidroelektrarne, jaz sem žalosten, da to ni uspelo. Zakaj ni uspelo? Pač bojo tisti, ko so vodili te projekte, pogledali, ja vem za naše projekte, da to traja, ampak na koncu se dobijo gradbena dovoljenja. Torej, kje je bil problem, recimo, streljaj od tu? Občasno je problem sam, da se ljudje med sabo ne pogovarjajo, da ljudje eni drugima ne zaupajo. To je glavni problem. Kaj bo? Ali ste, torej,
Govorili ste o nuklearki, Krško in vsem tem, kar ste naredili. Vaše mnenje o drugem bloku? Naše mnenje o drugem bloku je moja osebna, rečem tak. Ja, ko sem bil na polno moči nekje, ko sem imel 40 let, smo sedeli in so bili še eni mladi fantje zraven, smo rekli, dajmo oformiti ekipo, katera bo delala na NEK2, takrat smo govorili NEK2, ja, NEK, sem končno dejal, v čem je bistvena razlika in ne bom o tem zdaj govoril. Danes imam 62, 63 let, še nič od JEK2 ni nič in vsi tisti, ko so sedeli, so zdaj že malo starejši, kot sem ja tam bil. Problem Slovenije je, da se mora strateško odločiti in iti v to ali pa ne iti. Ja zagovarjam, da ta mesec še plačujemo 340 evrov megavat, to, da sploh se nimam kaj pogovarjati, v NEK2 treba iti. Toliko sončne elektrike, toliko vsega tega ne bomo mogli vzeti. Pripravljeni smo razmišljati, da zakupimo tako, kot je neko daleč v čudnih časih, ki smo združevali za proširjeno reprodukcijo, to vemo, eni, ko smo nekaj daleč obstajali, da tudi lastni denar vložimo za to, da bomo imeli neko zagotovljeno energijo po relativno normalnih cenah dolgoročnih. Pa vi ne verjamete v sonce, pa sončne kralje? Ja, verjamem v sonce, ne verjamem v kralje, verjamem v trdo delo in trg, kater ni izmišljen. Samo še eno stvar, ko me skozi smatra. Ali mi kdo zna povedati, kaj je CO2 kupon? Ja. Povejte, če zveste. To je to, da moraš kupiti, da moraš nekaj plačati, če hočeš bolj svinjati. Vejte, CO2 kupon je davek. In zakaj davek ni prihodek vsake posamične države, katera ima to pravico razporediti? Zato, ker je smisel trgovanje. Kakšno trgovanje? Z svinjanjem? Tako je. A ja, okej, dobro. Priznam, boljši ste. Hvala vam lepa.